Lepo pozdravljeni. Po dveh mesecih premora se zopet vračamo z oddajo Dober pogled, oddajo o lovstvu. Kar nekaj dogodkov smo s kamero zabeležili v teh poletnih dneh, zato vas vabim, da si skupaj z nami ogledate napovednik današnje oddaje. V lovskem domu v Dolenji vasi so člani lovske družine Senožeče proslavili 70 leti uspešnega dela. V Idri je konec meseca avgusta potekalo že četrto tekmovanje v kuhanju divjačinske bakalce ob prazniku idrijskega žlikrofa. Predstavili vam bomo sodelovanje javnega zavoda Park Škocjanske jame in lovskih družin, ki gospodarijo z divjadjo na tem področju. Spoznali bomo delo puškarja. V vasi Potoki smo bili na obisku pri Vojku Skočirju. Tudi tokrat pa bomo v rubriki Imenoslovje iz narave spoznali nekaj živalskih priimkov. Lepo pozdravljeni in dobrodošli na današnji slovesnosti 70-letnice delovanja lovske družine Senožeče. Lovska družina Senožeče vsem tem času posebno skrb namenja tudi delu z mladimi, vrata pa na stežaj odpirajo vsem, ki si želijo seznaniti se z njihovo dejavnostjo, ki je včasih služila le zgolj za preživetje človeka, danes pa je njihova naloga vse prej kot to. Lovstvo se je v zadnjem času uspešno preobrazilo iz umetnosti lova divjih živali v prvega varuha narave in zaveznika sožitja človeka in živali. To je pomembno delo, ki pa si zasluži še veliko hvalo, tudi zaradi tega, ker je prostovoljno opravljeno. Z več kot stoletno tradicijo uživa slovensko lovstvo velik ugled doma in v tujini. Ves čas je nam razsledilo in ostalo zvesto vrstniškem izročilu iz leta 1907, ki je podarjalo skupne cilje pred prevlado sebičnih individualnih interesov. Ti cilji pa so se skozi zgodovino neprestano spreminjali vse do današnjih dni, ko je postalo osnovno poslanstvo lovstva upravljanje z divjadjo, ki ga razumemo kot ohranjanje in varstvo divjadi kot naravnega bogatstva, ohranjanje in povečevanje biološke in krajinske pestrosti ter stabilnosti življenjskih družb, preprečevanje in povračilo škod od in na divjadi ter trajnostno gospodarjenje z divjadjo na način, da so vse vrste divjadi in število v ravnovesju z bivalnimi in prehranskimi možnostmi okolja. Zaradi lova pa ni v Sloveniji izumrla še nobena živalska vrsta, pač pa smo tudi zaradi nas, lovcev, uspeli ohraniti marsikatero ogroženo živalsko vrsto in velike zveri. Ob jubileju se je lovska družina Senožeče s priznanji zahvalila društvom in ustanovam, ki podpirajo delovanje lovske družine. Sledil je še bogat in zabaven kulturni program, ki so ga pripravili domači ustvarjalci. Domov za štedilnik moram, saj veš, kaj moram delati, ko se moj vrne z lova. Zajce moramo skubati. Zajce? Ja, koliko pa jih je tvoj pol, ne prinesi domu? O, pepca, z enim šusem je kar 3 zajce ustrlo. Ma dej, no dej, Francka, jaz ti tega sploh ne verjamem. Kaj boš govorila? Počak, da ti povem. Je šel moj pol da zvečer na lov in je hodil in zahledil je en hrm. Pa mu je neki reklo, hlej, polda, za hrmam je en zajc. Vzel je puško, nabil patran v rol in je hledil. In ustrlo je 5 zajcov. 5? Ne 5, 6. Ja sej si ti rekla, da 5. Kako poslušaš, pepca? In pol? Ja, in pol je pobral tistih 9 zajcov. 9? 10. Pobral je tistih 10 zajcov in jih zbasal v rucah. Veš, malo težko je nosil sam tistih 20 zajcov v rucahu. 20? 29.
Ja, kaj pa je stavo pepta, si ti mal gluha? Bo. In potem je šel domov, ma ne peš, kar na vlak jo je mahnul. Joj, pa da bi ti tam videla, kako so se čudili in hodili okrog tistega kupu zajcev in štjeli. Sjedem in sjem se zajcu, 78 zajcu, 79 zajcu. Ja, ja, in pol je pršel k meni domov. In sem jaz tako debelo gledala, ko je pred mano vrgu tistih 99 zajcu. Ma dej no, dej, Francka, 99 zajcu, je za kejpe ne istu? Je za kejpe istu? Se lepši sliši, če je vstrlo že tistih 99 zajcu, ja bo pa še tistega, da jih bo blustu. Ja kaj pa se greš? Moj pold je pošten lovc, z poštene hiše. Ne vem, zakaj bi moj pold lahko zaradi enega zajca. Pejdi, pepca, pejdi, da ti še kakšna lovska ne zbeži iz ust. Lovska, lovska je ta, lovska, lovska je ta, saj lovec plača, da ti znam. Lovska, lovska je ta, lovska, lovska je ta, saj lovec plača, da ti znam. Jager je se sprima finka, hoče vse si urobil odri. Je bil napadom picke, v zraku strelja mi po volu, se zadremem prav postup, zato se mene si bojijo. Če zajca sam gre ne slovi, če krave hitro morajo se skri. Lovska, lovska je ta, lovska, lovska je ta, saj lovec plača, da ti znam. Lovska, je ta, lovska, lovska je ta, saj lovec plača, da ti znam. Idrija je najstarejše slovensko rudarsko mesto, leta 2012 tudi upisano na svetovni seznam UNESCO-ve kulturne dediščine. Poleg te dediščine rudnika živega srebra pa je pri nas tudi zelo znana idrijska čipka, poleg tega pa vsi obiskovalci prisegajo na idrijske žlikrofe. Zmeraj pa se združimo pri pripravi tega praznika z Zvezo lovskih družin Idrija, ki že od samega začetka se deluje pri tem prazniku. Oni pa pritegnajo veliko lovskih družin iz Idrije, pa tudi od drugod. Da bi se lovci malo v širši javnosti predstavili v malo drugačni luči, smo se odločili, da pristopimo na svoj način. Ker je idrijski žlikrof idrijska specialiteta, včasih so naši predniki delali zraven idrijskih žlikrofov, se pravi to znano bakalco. V izvirniku je narejena iz koštrunovega mesa. Danes koštrunovega mesa nekako ne moremo več dobiti, oziroma je težje dostopno, zato se dela iz jagnetine, kar je sicer tudi bistveno skrajša čas priprave, pa nima več tako intenzivnega vonja in okusa po očetini, kot ga ima, če jo delamo iz koštrunovega mesa. No, lovci pripravljajo iz divje ovce, se pravi iz muflona, letos že četrto leto za povrstjo in ta dogodek se zelo lepo vklopi v sam praznik idrijskih žlikrofov, tako da zdaj po štirih letih bi bila kar ena velika praznina, če bi bil ta dogodek brez prisotnosti zelene bratovščine. Pri divjačinski bakalci pač ocenjujemo kot prvo samo urejenost prostora, malo se tudi obračamo na ta lovski stil, ne, se pravi, da ni to zdaj samo ena stojnica, ampak da se tekmovalci nekako potrudijo in svoj delovni prostor primerno okrasijo. Seveda, najbolj pomembni dejavniki tukaj so tudi čistoča, rokovanje s plinskim gorilnikom, tekoč potek dela in na koncu najbolj, seveda največjo težo in veljavo pa ima izgled jedi in pa seveda okus jedi, ki prinese tudi skoraj eno tretjino točk oziroma skupaj okus in izgled prinese ta več kot polovico točk. Sem mi sam dobro, zdaj sem momentalno v penziji,
Ma, ne bi se vse spoznal, nič od min. Na tako ali pa tako, živo ali pa tisto mrtvo. In pa ta prava granulacija je treba zgledati, gdje prije tisto do izraza. To je naj. Že, kako bi rekel, kar je, so pa vse dodatke in pa priloge, pač pa piše v navodilu in tega se može držati. No. In kaj vam pomeni današnja zmaga? Vse. Vse? Prvič. Naslednjič bo pršla in doma bomo lihtko kuhali, še kide zdaj. Zdaj dojačena z zelo zadnja leta dobiva na pomenu. Jaz sem vesel, da se to, da imamo Slovenci dosti zdravo dojačeno, pa sem vesel, da zdaj v vsaki dobri slovenski restauraciji je veliko te dojačene. Pred leti je bilo to popolnoma drugačne. Regijski park Škocjanske jame upravlja območje 401 hektarja in 45 tisoč hektarja še vplivnega območja. Naša osnovna naloga je, da ohranjamo naravno in kulturno dediščino, istočasno pa omogočamo tudi turistom, da si to našo dediščino lahko ogledajo. Da prvenstveno nalogo lahko opravljamo, se povezujemo z prebivalci in aktivnimi člani ribiške družine, lovskih družin, da nam poročajo, kaj se na terenu dogaja. Oni so dnevno v stiku z naravo, dnevno so na terenu in najhitreje opazijo kakršnekoli spremembe oziroma grožnje. Na območju parka Škocjanske jame imamo v bistvu 16 lovskih družin, s tem, da so dve na območju prav ožjega območja, se pravi lovska družina Timov Vreme in pa lovska družina Gabrk Divača. Pravzaprav je to sodelovanje dobro, naši prostovoljni nadzorniki so v bistvu tudi lovci in te naši prostovoljni nadzorniki so itak vsak dan na terenu, vemo sami, da lovci imajo zelo radi naravo in si prizadevamo skupaj za to, da bi ohranili to našo naravo čim bolj čisto, se pravi se borimo, če lahko rečemo v navednicah, proti divjim odlagališčem. V bistvu nam pomagajo tudi pri varstvu zavarovanih vrst. Predvsem gre tle za ptiče. Hkrati pa seveda si skupaj, tako mi kot oni, ali pa kot vsi skupaj, prizadevamo tudi, da bi ohranili to našo naravo čim bolj tako, kot je. Se pravi, da se nekako poskušamo ubraniti določenih posegov v prostor, ki nam to naravo odžirajo, če lahko rečem. Član lovske družine, kateri sem še zdaj, sem že nekje okoli 43 let, več kot 25 let čuvaj, od leta 99 pomladi, še prostovoljen naravovarstvenik in vsem čase se opaža tako, da se zmanjšuje intenziteta krivolova, onesnaževanja. Tako lovci kot delavci parka, ki se ukvarjajo s to nadzorno službo, pa tudi ostali, smo ljubitelji narave. Skupaj nekje skrbimo in se trudimo obdržati vsaj toliko, koliko je, da to ne propada in da ostane za naše zanamce. Torej, peljamo se na istne vlake in zaenkrat uspešno. No, z lovci sodelujemo tudi v tem smislu, da če je kakšna povožena žival ali pa če je kakšna žival, ko vidimo, da je v zelo slabem stanju, jih obvestimo, pa potem oni pridejo to rešiti. Dosti energije pa pravzaprav posvečamo tudi po zimi našim pticam pevkam, ker jih hranimo, se pravi, omogočimo določeno nabavo hrane in potem te ptice po zimi hranimo, da lažje preživijo zimo. No, vsako leto organiziramo tudi reševanje žabic, da jih avtomobili ne povozijo, se pravi, da jih prestavljamo z enega konca ceste na drugi konec, predvsem v Vremski dolini. In seveda, teh dogodkov je dosti, zanimivi so predvsem meni, ko smo jih pač videli, to je parjenje črnic. Pa tudi enkrat smo videli, kako se je beluška lotila ene krastače in jo začela goltati.
poškar je star poklic. Za ta poklic me je navdušil oče. Za poklic poškarja sem se izučil v poškarni Kranj. Bilo nas je 8 učencev in od teh 8 učencev opravljam edini jaz ta poklic poškarja, privat. S tem se ukvarjam že dobrih 30 let. Poškarji izdelujemo lovsko orožje in športno orožje po naročilu vsakega lovca. Če želiš opravljati poškarski poklic, moraš biti vztrajen, natančen, kaj ti le tako lahko dosežeš kvaliteto izdelanega orožja. Opravljamo, izdelujemo, popravljamo vsa lovska in športna orožje, renoviramo vsa orožja, montiramo razne strelne daljnoglede, izdelujemo tudi nove lovske puške po naročilu naročnikov lovcev in tako ugodimo vsaki stranki, kakšne ima želje. Žal v Sloveniji poškarska šola ne obstaja več. Če se želiš izučiti za poklic poškarja, je ta šolo še možno opraviti v sosednjih Borovljah, ki je mednarodno priznana šola, ali pa če se posameznik odloči in se izuči pri kakšnemu od nas privatniku. Zame je poklic poškarja lep poklic, ampak ga moraš z veseljem opravljati. Lovska družina Kobarid kot takšna obstaja od leta 1947. Njena velikost je največja v Sloveniji z izjemo Triglavskega narodnega parka, kar pa je lovišče s posebnim namenom, tako da ne šteje. Imamo več kot 11 tisoč hektarjev površin, od tega nekaj čez 10 tisoč hektarjev lovne površine. Meji na sosednje družine, kot so Volče, Drežnica, Smast in Bovec. Lovska družina ima trenutno 70 članov, glede na svojo velikost lahko sprejme do 100 članov. V naši lovski družini se nahaja predvsem sledeča divjad. Najbolj ponosni smo na gamsa, na to jelenjad, srnjad, tudi kakšna zver se dobi od lisice, pride sem pa tja pogledat tudi kakšen medved. Od perjadi imamo še zmeraj divjega petelina, vendar na žalost opažamo upadanje v številu, čeprav tudi to ni divjad, vendar je zelo zanimiva žival. Naše delo je usmerjeno predvsem v ohranjanje biotske raznolikosti divjadi v našem lovišču in to počnemo pa tako, da omogočamo življenjski prostor določeni vrsti divjadi, ki ga potrebuje. Krmimo divjad po zimi, za preprečevanje škode na kmetijskih površinah uporabljamo tudi privabljalno krmljenje in tako dalje. Sodelujemo tudi z lastniki kmetijskih površin, vse pa v smislu preprečevanja škode, ki jo povzroča divjad na njihovih površinah. V okviru vaške skupnosti občine Kobarid in turističnega društva Nadiža, Nadiška korita, smo se z gospodom Vojkom malo pogovarjali in se eden drugega spodbujali, da bi še on njegove trofeje dal na ogled javnosti, ker tu imamo prostor, v tem prostoru imamo stalno razstavo etnografska muzeja, slike iz leta 1992, ko smo predstavili vas in delo ljudi. Mogoče je to zametek sodelovanja med lovsko družino, turističnim društvom občine Kobarid in krajevno skupnostjo. Jaz sem lovec lovske družine Kobarid. Član sem že 42 let in v teh letih se je nekako nabralo kar nekaj trofej. Aktiven sem še tudi zdaj kar dobro, sem lovski čuvaj, sem preglednik, član upravnega odbora. Najraje lovim na področju Matejurja in Stola, kjer sem tudi najbolj navajen in mi je bolj domače. Drugač pa kot lovski čuvaj hodim po vsem lovišču. Največkrat vzamem s seboj fotoaparat ali pa kamero, snemam, fotografiram živali, naravo tudi največ. Divjad samo grem zlokrat prej pogledat, potem šele vzamem puško s sabo,
Zato imam tudi izkušnje, kar se tiče lovskega turizma, ker sem tudi že skoraj 30 let vodim referencem za lovski turizem. In ta razstava naj bi bila tudi v pogled vsem turistom, ki pridijo mimo, za dobro lovskega turizma, ker to potenciramo, ker je tudi divjad v našem lovišču raznolika in gosti so zelo zadovoljni. Fotografiram v glavnem, če se le da, v jutranjih urah, ker je največ je svetlobe, ne? Luč je tako fajn, lovim pa v glavnem v večernih urah. No, najbolj ponosen sem na trofejo divjega petelina, ker sem ga v plenu zadnji dan, ker je bil še odprt, 15. maja leta 75, kot vidite, je še danes prav isti, kot da bi ga v plenu pred letom dni. To so trofeje zelo zanimive, ker danes vemo, da divjega petelina, ruševca, to je vse zaščiteno, ne moramo več loviti. No, kot lovski čuvaj naredim zelo kilometrov po našem lovišču in veliko krat dobim tudi odpadlo rogovje jelena ali pa srnjaka. V prostorih Lovske zveze Slovenije pa si od 24. septembra dalje lahko ogledate razstavo slikarja Davida Črnute z naslovom Čopič in lov. Pred časom smo vam umetnika predstavili v eni izmed naših oddaj, zato si lahko danes ogledate le nekaj utrinkov iz bogate zakladnice njegovih del. Danes si bomo ogledali priimke, ki imajo svojo motivacijo v poklicih, v poimenovanjih za poklice in dejavnosti. Namreč včasih je bilo zelo pomembno, kdo v kraju je počel katero dejavnost. In recimo v vsaki vasi so imeli kovača, najverjetneje so imeli kolarja, so imeli nekoga, ki je tkal in podobno. In prav iz teh motivacij so nastala poimenovanja, ki kažejo na poklice in dejavnosti. Sem recimo sodil priimki kot kavc, izpeljanke kot kavčič, potem kovač, kosec, župan, to je iz župan, samo zapisano je na tak način. Potem so tu priimki kot recimo pečar, strgar, sitar, zidar, ki so precej povedni. Ogromno je poimenovan za poklice in dejavnosti, ki so tudi prevzeti iz sosednjih jezikov, predvsem recimo iz nemščine v našem prostoru. Sem sodil poklici kot recimo žnidarič, žnidaršič, šuštaršič, šuštarič, birtič, kramar recimo, soldat, munih, cimerman in podobne. Potem je tu skupina priimkov, ki kažejo na neko dostojanstvo, na neko funkcijo. To so recimo, ne vem, car, cesar, potem recimo tudi lahko papež, škof, duhovnik, kralj, podreka, ki kaže na patriarha, to je ime staro za patriarha, potem recimo ladika, ne, vladika, knez in podobno. Ti priimki najverjetneje ne kažejo na to, da je njihov nosilec imel to funkcijo, da je bil nekdo cesar ali pa da je bil papež ali pa da je bil kralj, ampak najverjetneje je, da je bil v službi teh takrat dostojanstvenikov v tem času. Potem bi si ogledali še priimke, ki zopet kažejo na živali v njih, torej na živalske vrste. Ti priimki so najverjetneje neka prenesena, metaforična poimenovanja, ki kažejo na neke bodi si telesne, bodi si na neke, bomo rekli, značajske lastnosti njihovih nosilcev. Danes so na vrsti divje ptice. V jezikih sveta so precej pogosti priimki, ki poimenujejo ptice kot so orel, sokol, to so bile pač take divje ujede, ki so zelo, zelo pač se jih ljudje
občudujejo, se jih morda celo bojijo. Ljudi z njimi primerjamo, recimo reščati kot orel ali pa recimo ima oči dobre kot sokol in ravno iz takih poimenovanj primerjav so nastali priimki s temi pticami. Če jih nekaj naštejemo, sem sodijo recimo orel, sokol, petelin, tudi piščanec, redkejši so priimki kot raca, gos. Potem recimo gredo sem še žerjav, uran, izpeljanke kot so uranič, uranšič, čuk, sraka in pa tudi na Primorskem se pojavlja priimek grla oziroma grlec, ki vsebuje poimenovanje za ptico, ki jo v knjižnem jeziku poznamo kot grlico. To je bilo za danes vse. Ponovno se vidimo naslednji mesec, do takrat pa lepo se imejte in dober pogled.